Glede nebes pa pekla me zanima tvoj vidik, ker rekel si, mi čakamo na kaj bo potem, pa me zanima, a dobesedno verjamaš v nebesa v peku ali pa na kakšen način, ker glede geneze si rekel, da metaforično gledaš na to, ne? Se pravi Adama pa Eva, ne dobesedno. Ja, to je kot tista simbolika, tako so nam vedno razlagali exegeti, razlagalci svetega pisma, da nam sveto, prve strani svetega pisma želijo predstaviti pravzaprav to, da vse iz Boga izhaja in da je on stvarnik vsega in tudi nam pokaže v prve strani, kako prišel zlo na svet in zakaj je zlo in tako naprej. Se pravi, peku vica nebesa, že Dante Alighieri tako lepo v tem pisal, je tudi pokazal, kdo je vse kje, ampak dejansko verjamem. V fizični prostor. To je duhovni prostor. Ok, ampak je dejanski prostor, kjer je vroče. To nam je bilo predstavljeno bolj v risekah in tako naprej. Zanima me, kaj si rekel Dante, a ne? To je zelo tak, Ne, predstavljam se tako, te si so, da pa ko mora biti sigure ful vroče in neka lava. Okay. Čeprav so iz razodetja tudi kakšne take prispodobe, nimam, da bi bil zdaj neke predstave, tudi večkrat so mi kakšni duhovniki rekli, tako kot se predstavljaš, ko sigurno ne bo. Tako da ne gre. Gre pa za to, da bo nebesa je prostor, kjer bomo zliti skupaj z Bogom in potem pravzaprav človek hrepeni. Že Cankar rekel, da nekje drugo more biti življenje, ki je mirno, kjer je ki ni nič podobno temu našemu trudnemu življenju, ki je polnega hrepenenja in razočaran in takih stvari, da je nekje tisto polno življenje, ki je en popoln mir, na popolna svoboda in na popolna ljubezen, ki si znotraj Boga, in prostor za tiste, ki se zavestno odločijo, nočem biti z Bogom. Aha, je pa peko. Ja. Biti v peku pomeni obrniti hrbet Bogu in nočem biti z njim. To je človek, ki dela greh zavestno, ki naredi smrten greh, se pravi, zaves se, kaj posec, veš, kaj delaš, pa zavestno to narediš. In s temi dejanji pravzaprav ti obrneš hrbet in Bog reče, v redu. A ne, mi je hud, če se postavim vlogo Boga, mu je težko in trpi zaradi naših grehov in ampak kar nas ima pa tako rad, mu je pa ustvaril poseben prostor, kjer pač Boga ni. Ampak to, kar si rekel... No, pa je pa še vica, je pa kraj očiščevanja. Se pravi, tam pa duše kukar trpijo, zato da se očistijo in da lahko potem pride v nebesa. To si zelo lepo povedal za nebesa, kraj miru, ljubezni, povezanosti z Bogom. A misliš, da je to možno doseči oziroma ne doseči biti v tem življenju? Da je to ni nekaj, kar kasneje obstaja? Zato, ker jaz se precej sklicujem na Jezusove nauke. Mislim, nisem sicer kristjan, ampak Jezus je bil en tak modrec, ki, ali pa kaj sem rekel, popoln človek, je kazal pot. In on je nikoli, on je vedno poudaril, nebeško kraljestvo je v vas in je tukaj že zdaj. Ja, je med nami in tako. Med nami. Ja. In jaz to tako razumem, da nebesa so tukaj zdaj, če jih vidiš. Če si v ljubezni, če si povezan z drugimi ljudmi, povezan z Bogom, kakorkoli to lahko razumeš, in dobiš ta občutek tega miru, te blaženosti. Ne? In jaz poznam velik ljudi, ki so opisovali ta občutek blaženosti in jaz celo sem enkrat ali pa dvakrat začutil ta občutek, ki se ga ne da opisati. Ne? In zdaj jaz sprašujem se, a je to po smrti ali je nauk bil tukaj, zdaj in isto za peko, mislim. Eni ljudje zelo trpijo v tem svetu. Zelo, zelo, zelo. Ne moramo si sploh predstavljati tako. Pa ne zaradi svoje nesreče, ker so se tako rodili, ampak zaradi svojih dejanj, zaradi svojih mentalnih procesov
in so v nekem peklu. Yeah, yeah, yeah. In jaz tako vidim, da je oboje že istočasno tukaj. Če slediš Jezusu, njegovim naukom, lahko priješ že zdaj v nebesa. Tako si jaz razlagam. No? Pa me zanima, kaj ti misliš o tem. Na tem svetu dejstvo je, da se srečujemo s obema pomalem. Lahko in vsak izmed nas nosi tudi nek križ. Na tem svetu popolnosti ni. Tudi na tem svetu jaz ne vem, ne verjamem, da bi nekdo živel že nebesa. Lahko si srečen človek, ampak se mi zdi, da je na tem svetu stvar sprejemanja. A znaš tudi križ sprejemati in s križem hoditi vesel, ali ti je pa res vsaka stvar tudi težka. Ne? Yeah. Se pravi, na tem svetu ne bomo odkrili. Zdaj, Jezus, to, kaj je govoril, nebeško kraljestvo je med vami in tako naprej, gre za kraljestvo služenja, gre za kraljestvo, kjer se pravi, da živiš po Jezusu, da živiš to občestvo, to kraljestvo, ki ga pravzaprav čakamo, ali pa ki ga želimo doseči, je potem po smrti, ki je pravzaprav z Jezusovim trpljenjem in smrtjo in sejenjem postal prehod v to večno življenje. Sam se pa strenjaš, da Jezus nikoli ni tega tako rekel. Kaj? Po smrti so nebesa. On je rekel, da samo po sinu prideš k nebeškemu očetu. Uh-huh. A ne, se pravi, in odprl nam je raj nebesa, zdaj čist točen, ne bi znal citirati, je pa to Jezusov nauk. Aha. To je čist Jezusov nauk, seveda. Aha. Ja. To se nismo mi tem zmiselni. Ne, vem, da je veliko evangelijo kasneje. Tudi judje so, tudi v stari zavezi, verovali v posmrtno življenje in v nebesa. In samo po Jezusu preko tega lahko prideš v nebesa. To je v Svetem pismu in to je nauk iz tega, iz Jezusovih besed. Tako da to je siguran. Ja, malo je problem, ker je, mislim, da je prvi evangelij bil napisan 40 let po Kristusovi smrti. Kasnejši so pa še dodali ene stvari, tako kot sva rekla, te Dantejeve peku pa nebesa, ja, zelo specifično, to je razadetju, ne? To je zelo kasne. Ne, Dante nima nič povezave s svetim pismom, ampak ne, sveto pismo kot tako je zaključeno, je bilo zelo hitro zaključeno in sveto pismo imam 100% zagotovilo, mislim tako, sem glede tega miren, da je to res pravi božji nauk. Res, da so se dogajali prepisi in prevodi in tako naprej, ampak tukaj le tistih razhajen ki bi ni. Ni in tudi cerkev je te zadeve zelo, zelo preštudirala in zelo lepo natančno. Tukaj gre za res, iskren, tukaj v zaupanje sveto pismo je lahko res 100%. In ni dvoma. Čeprav so se vse sorte tudi pojavile, pa Da Vinčeva šifra in tako naprej, ki so malo tako pol, ki še stvari malo v dvom spravile, to tukaj le, glede svetega pisma ni dvoma. In Jezusove besede so pač tiste, ki so in so zapisane v svetem pismu, ki so posle so vseh po jih spomeni in tako naprej. Verjamaš, da to, kar je napisan, da Jezus rekel, je res to on je rekel. Božja beseda. Nimaš dvoma tukaj. Nimam dvoma. Okay. Ja. Kaj pa, recimo, kaj si doskrat rekel, metaforično Adam pa Eva, kaj pa, če druge stvari vzemeva? Hoja po vodi, recimo, od Jezusa, a ti to vidiš kot dobesedno se je zgodil, da je on hodil po vodi, pa ostajenje tudi me zanima, seveda. Ne? Seveda, ostajenje in hoja po vodi in tako. In spreminjanje vino. Ja, to so bili čudeži, ki so se dogajali. Se pravi, dobesedno, če bi ti takrat živel, bi verjetno to videl Jezusa. In v to verjamem. Zakaj pa v Adama pa Evo pa ne? Dobesedno. No, sveto pismo je le malo širše. Ne nazadnje tukaj glede Adama pa Eva in stvarjenja. Zdaj so tudi skupine ljudi po svetu, ki trdijo, da je bilo točno tako. Cerkev je tukaj sama rekla, kar se tiče znanosti in spoznanja in tako naprej, kako je to duhaj. Tako da
tukaj le, mislim, ni nobenega razhajanja. Kar se tiče pa Jezusa hoj po vodi, njegovega ustajenja, mislim, če ustajenje ne bi bilo, je pač izbrez vede, sem jaz duhovnik. Ne, lahko je metaforično ustajenje. Ni tukaj metaforično, ker okay. tako, ja. Samo vprašal. Ja, ja. Ali pa Jezus jih čudežal, ne? Tukaj pa pač dejstvo, da je tako bilo. A kaj pa, če ne bi bilo, recimo, zakaj ne bi mogel biti duhovnik? Kaj mislim, to vzeme stran od njegovih naukov, če ni še, ostal recimo, dobesedno? Ja, potem je pa naša vera prazna. Aha. Potem pa res prazen. Uh-huh. Ker ključ je ravno v tem, da je Jezus premagovalec groba, da je Jezus zmagal smrt, ja. Zato, da bi mi živeli. Pravzaprav je Jezus šel v to, kar je človeka najbolj strah in nas je osvobodil, se pravi, nas je odrešil, naredil tisto, po čemer pravzaprav hrepenimo, biti odrešen. In če tega ne bi bilo, potem jaz ne vem, kaj bi pridgal pri pogrebih, jaz ne vem, kaj bi potem v moči česa bi potem krščeval, v moči česa bi potem lahko kot duhovnik označal ustajenje ne bi bilo. To je ključnega pomena. Jezus je za nas, izobezi do nas, ker je vršil voljo Boga očeta, šel v trpljenje, smrt in ustajenje. S tem je on pravzaprav prelisičil samega satana, ko je mislil satan, da bo ubil Boga, a hkrati ga je Jezus v smrti okolj prinesel. Točno tako je in to je naš nauk in v tem črpamo moč. Je pa še nekaj tukaj, ne gre za tako zgolj idejo, ali pa zgolj, gre za življenje potem. In gre za več kot samo neko, se pravi, filozofijo ali pa neko smer, gre pravzaprav, da iz tega živimo. Zato sem tudi večkrat povdaril, imeti odnos z ostanim in zveličenim, pravzaprav to živeti. Kar je precej razlika kot samo, aha, vidim to in to, tega se zavedam in a ne, se hraneš iz tega, zato je tukaj tudi evharistija, zato so tukaj zakramenti. Se pravi, če tega ne bi bilo, ti ne bi bil veren. Se pravi, to, veren, to, je pomembno. Veren lahko, ampak bi bilo prazno. Bi bilo prazno. Ja. Se pravi, veren bi bil, ampak bi bila prazna mislim, vera. Ne vem, kako bi bilo, po mojem cerkve več ne bi bilo. Aha. Če bi se takrat kar zmislili, potem pa nas ne več bilo. Aha. Potem bi pa res propadli, že zdavnej. Že v prvih preganjenih kristjanov. Uh-huh. Če ne bi bilo Jezusovega ustajenja, če bi recimo, ne vem, tako kot so, takrat tudi v Svetem pismu piše, da so ljudje rekli, povejte okolj, da so ga skrili, ali ne vem kaj. Aha, ja. A ne, če bi to res bilo, bi že zdavnej to... Ne, se je veliko spoh, ljudi ga je videl potem. Danes sploh ne bi potem verjeli, ne bi sploh poznali kršanstva. Uh-huh, a ne. Uh-huh.